Tekmovalci so iskali različne načine, kako se otresti trebe. Katja je zato pripeljala svojega učitelja Petja Nevana. Drug drugega sta pred tekmovanjem podpirala in bodrila. Gospodična Katja je moja učenka in sem zelo ponosen na njo. Res polna energije, pa polna tega temperamenta. Se kje užiš pet? Ja, v bistvu pride moj učitelj solo Petja Grih za malo. Ja, v bistvu rabim izkušnje, ne, predvsem, ampak po drugi strani Lena iz Nemčije, ne, ona ni imela nobenih izkušenj in je prišla totalno na tuščica in je zmagala in tako da, v bistvu različno. Upaš, da bi bilo lahko to tudi ti? Ja, upam, ja. Bilo nebo se je snežni prah, drev je galovina gole veje, vse je negibno in nem je zrak. Še čas se je ujel, no v mehke misli bile preje. A je bilo kaj narobe? Mal si plavala. Jaz bi ti priporočala, da mogoče še kakega učitelja petja vzameš. Ne, če bi se dalo, zdaj nekako sem se sprostila. Še enkrat, še ena priložnost. Predihaj in vzami si čas. And that's what you've done to, nothing more to say, no more ace to play, the winner takes it all. Mislim, da bi se jaz prej kitajsko naučil govoriti kot pa ti dobro pet. Skleneva pakt, kaj ti se naučiš pet, jaz se naučim kitajsko. Deal. Največji minus, kar sem ga dal. Dober učenec preseže svojega učitelja. Kdo je boljši, Katja ali Neven? Partiro. Che non ho mai veduto e vissuto con te. Jaz bi bil žalosten, če bi šla Eurovizija v to smer. Zato se mi zdi, da ne bi bilo prav. Minus. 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 Meni se tudi za klasiko to ne ti dobro.